Kako kaže z novo povezovalno cesto Krško-Brežice oziroma tako imenovano Vrbinsko cesto? Trasa se je v preteklosti večkrat spreminjala. Na kateri točki je trenutno projekt? V Posavskem tedniku tudi o Evropskem tednu mobilnosti in o dogodkih, ki so ga spremljali, pa tudi o odprtju mestne vide in o novi razstavi v galeriji Krško. Bodite z nami danes ob 20. uri.